Malo odloča. Poglejte, tale arbitražna odločba je posledica veleizdaje. Zato tukaj pred javnostjo zahtevam, da se obelodani tajni memorandum, ki ga Republika Slovenija poslala na Haaško sodišče. Ti zaselki, ti ljudje, te vasi in morje, vse to je neizpodbitno slovensko vedno bilo in tudi sedaj je. Nam ni potrebno spoštovati te arbitražne odločbe, še posebej zato, ker je ne spoštujejo na Hrvaškem. Jaz se tukaj strinjam z predsednico Hrvaške, ne s Bodom Pahorjem. Torej, novi pogovori s Hrvaško. Počakajte, da dokončam, ker še imam čas. Mi moramo Hrvatom jasno sporočiti, da se strinjamo z njimi, to je neveljavno in gremo ponovno na pogovore. Ampak takrat moramo dati na mizo prave zahteve, kje je slovenska zemlja in to so južna meja vseh slovenskih zgodovinskih dežel, s katere so leta 1918 vstopili v novo državo. To, kar smo vanjo prinesli, to nam neizpodbitno pripada. Ti ljudje, ki so pa se ukvarjali s tem, pa niso tega niti zahtevali in zato imamo zdaj to veleizdajo. To morajo odgovarjati. Odgovornost je potrebno v zvezi s tem spostaviti. Hvala. Na vrsti so...